Doktor Miha Mazzini je pisatelj, scenarist, režiser, kolumnist in predavatelj. Je avtor, ki že vrsto let z izjemno ostrino opazuje človeka, družbo in njegove slepe pege. Pozdravljeni na odru. Živijo. Živijo. Dajmo začeti, ne. Ful bom zapovedati, dajmo začeti. Jaz sem bil rojen pa prvih 5 let preživel v izolaciji v majhni garsonjeri, kjer so mi pravili o zunanjem svetu in povedali so mi o svetu, ki ni obstajal in nikoli ni obstajal, o pravilih, ki nikoli niso veljala. Kar mi je povzročilo precej težav, ampak mi je dalo eno prednost. Ko jaz pridem v ta svet realnosti, jaz celo življenje že začudeno opazujem ljudi, zakaj pa oni to počnejo. In tule sem vam pripravil 7 odgovorov o stvareh, ki jih počnemo in jih ne opazimo, da jih počnemo. Ne opazimo jih pa zato, tako kot riba ne opazi vode, dokler ni nekaj narobe z vodo, tako kot mi ne opazimo zraka, dokler ni nekaj narobe z zrakom, tako ljudje ne opazimo kulture, v kateri živimo, kulture v antropološkem smislu, ne. Ampak izvajamo te nenapisane rituale, ne. Zdaj, od vseh teh, to se pa res nekaj zatika, a se, a ne? Aha, nekdo drug tam dela namesto mene, hvala. Od vseh poskusov, pa se te statistike depresije, anksioznosti, strašno. Ampak od vseh poskusov je meni ta najljubši, ne. In sicer je čisto enostaven. Za 15 minut vas dajo v sobo, kjer ni nič. In potem in nimate telefona, a ne. In čez 15 minut vas vprašajo, ko ste? In niste za nič, totalno. Najslabših 15 minut v mojem življenju, se nič nisem imel za početi, kaj pa to zdaj je? In zato obstaja varianta B tega istega poskusa, dajo vas v prazno sobo, kjer ste sami, brez naprav, razen ene, ki stoji v kotu. In to je stroj za elektrošoke. 15 minut, če vam bo dolgčas, si pa dajte elektrošok, a ne? In 67% moških in 25% žensk si raje da elektrošok, kakor da so sami 15 minut sami s sabo. Imamo rekorderja, ki si je dal 190 elektrošokov, si je dal. Plano je na un stroj in ga posilil tako rekoč, daj, sam da ni sam s sabo. Pazite, jaz se spomnim tam v Afriki, 3 ure za eno kavo čaka, ni problema nobenemu. Arabski svet, 3 ure za čaj. Ampak v zahodni civilizaciji 15 minut ljudje norijo. In zato sem jaz tukaj naštel 7 razlogov. Jaz upam, da bo tole delalo. Prvi razlog, pogovorimo se o amigdali. Ko gledate to slikco in tisti, ki imate dober stik sami s sabo, ste začutili, ko vam je trznilo nekje tle v želodcu. V resnici vam ni trznil želodec, trznila vam je amigdala v možganih. To je pač nekaj, kar se je seveda mogli prilagoditi skozi evolucijo, da če opazimo nekaj, kar je potencialno nevarno, mi moramo trzniti. Ker oni naši predniki, ki niso trznili, so jih pač zveri požrle, a ne? Zato mi moramo. In mi se neprestano opazujemo svet, a je kaj nevarno. In to je amigdala, ki to v možganih, in to je kot nek rdeč gumb za alarm. In dobro je vedeti, da ga imamo. Zakaj je to dobro vedeti? Ker amigdala preži nad informacijami in če zazna nekaj potencialno nevarnega, to porije s 5-kratno hitrostjo naprej po možganih. Kar pomeni v praksi, če se vam zgodita dobra in slaba novica, katera mora biti močnejša? Dobra bi mogla biti 5-krat močnejša za isti učinek, kakor slaba. Se pravi, slabe novice dobivajo pospešek. Dang. Torej smo narejeni za slabe novice. To je kot country glasba. Ja. In to so seveda že davno opazili mediji, ne. In kaj je, odprete dnevnik, to je seznam udarcev po amigdali. Dang, alarm, ne.
In to so odkrila socialna omrežja, ki so narejena za sam alarm. Se pravi, algoritmi pospešujejo alarme. Zdaj pa že preveč dela, moment, samo. Shit. Poglejmo ta dva veseljaka, ne. Z neprestanimi tviti, ne, se borita za udarce po vaši amigdali. Daj mi pozornost, daj mi, dam, ne. Zbombardiral bom, atomsko bombo vrgel, bom to vrgel. Če vi to spremljate, se vam meša od vsega hudega, ne. Ker nismo za to narejeni. Mi smo narejeni, tiger, ok, bežimo. Poj pa 10 dni gmah, ne. Elon Musk, najbogatejši človek na svetu, ki ima to obsesivno željo, dobro, ob 3 ponoči zgleda malo zaspi, no. Malo. Dam. Ampak problem je pa v tem, če padete v to spremljanje, ste postali odvisnik, kot od heroina. Vi hočete amigdalo imeti skozi, da ropota. Zato se pogovorimo o pozornosti. Obupavam, moment, samo. Ja. O pozornosti mi razmišljamo, kot da je to neka neskončna dobrina, ki jo je ogromno in se protaka ob nas neomejeno. Ni res. Osnovna enota pozornosti je, odvisno od nevrologa, ampak 3 sekunde, recimo. In s tem 3 sekunde, ta del pozornosti lahko hitro dobimo, 3-sekundna pozornost. Če hočemo pa več, moramo pa to pozornost doštukati, doflikati jo moramo. In to je v bistvu nekaj, kar bi jaz rekel, način odraščanja. Veste, majhni otroci vzame 3 sekunde pozornosti, pa jo izgubi, pa se loti nečesa drugega, pa vzame 3 sekunde in tako naprej. Odraslost pomeni, da smo mi sposobni nanizati 3 sekunde pozornosti in to obdržati. In ta pozornost si nikoli ne stakne. To je bilo meni totalno fascinantno. Recimo ste najbolj osredotočeni na nekaj, vmes je zmeraj kratka pavza. Se pravi, vi nekaj blazno se osredotočeni, možgani pa interno, pa prijo nazaj in 3 sekunde. In to je izjemno naporno držati pozornost. Zato 2 ure držati pozornost, wow, res je težko. In potem pa Trump tvitne, da bo vrgel atomsko bombo, oglasi se vam hladilnik, oglasi se vam avto. Čakajte malo, kva zdaj hladilnik pa avto? Ja. Samsung je najavil za najdražje svoje naprave. Dali ste 3 ure pa pol ste dali za hladilnik in hladilnik ima ogromen displej in vsakih 10 sekund vam bo dal reklamo. Kaj bo hladilnik naredi? Vzame vam 3 sekunde, vam ukrade. 3 sekunde pozornosti, ki je najbolj dragocena dobrina na svetu, vam ukrade. Vi jih razmišljate o novem romanu, o čem pa sploh lahko razmišljate, če vsakih 10 sekund, ne? Firma Jeep je najavila v svojih avtih, kadar se bo avto ustavil, recimo pred semaforjem, reklama na displeju. Ja. In zdaj moramo povedati, v kateri fazi kapitalizma živimo, ne? Prva faza je v bistvu plenila ozemlje pa prebivalstvo teh ozemlj, to je bil kolonializem. Druga faza je plenila delo, tekoč trak, ne, koščke nepovezanega dela so skupaj zložili in je bil na koncu en avto narejen. Zdaj, poglejte na borzo, najbolj uspešne so firme, ki nam kradejo pozornost in jo preprodajajo oglaševalcem. Amen. In na vrsti so zdaj odnosi z umetno inteligenco, to bo naslednja faza kapitalizma. Ampak gremo dalje. Rešitev za 1 in 2 je, da si enkrat na dan privošče 2 ure osredotočene pozornosti brez urinkov in brez kraj. In potem ljudje pravijo, norela sem ponovadi ženske, pa sem odkrila vrtnarjenje, pustim telefon pa grem kopati tam po zemlji. To je to. Lahko pa tudi samo berete. Super je, ampak 2 ure z napravom preč. Tretja točka je, pogovorimo se o Devalovih opicah. Zdaj nekaj, kar ni prav jasno, se mi zdi. Vsaka družba, vsaka kultura, vsaka družba ima neko čustvo, s katero uravnava, da ljudje ne preveč izstopali.
nekatera ta čustva, v nekaterih družbah se sprožijo ta čustva kasneje, v nekaterih prej. V Sloveniji je to čustvo kontrole zavist, nedvomno. V Ameriki je strah, na Japonskem je sram, židovska kultura ima krivdo in tako naprej. Z nekim čustvom obvladujemo, da ljudje ne izstopajo preveč. Ampak ne govori se pa o tem, da noter je pa še nekaj drugega. Noter globoko na dnu naših duš je večina ljudi ima čut za pravičnost, je rojena s čutom za pravičnost. Unika niso, jih bom omenil kasneje. Kaj pa to pomeni? To pa pomeni, kako sem jaz zadovoljen zdaj, ko to dela. Juhu. To si ne bom to tle vrtu. To je en poskus, ki ga je naredil Deval in je na YouTube predavanje in prosim, pogledajte ga celo. Ker kradejo iz tega videa koščke in kažejo, ko so ljudje zavistni. Ne, to ni poskus o zavistnosti, to je poskus o ugrajenem čutu za pravičnost. Zakaj govorim ugrajen čut? Ker so poskuse delali že z dojenčki in se pokaže, da že dojenčki imajo ugrajen čut za pravičnost. Ta Devalov poskus je pa z opicami. In opice opravljajo neko delo. Neke kamne tam nekaj podajajo. In potem pride čas za hranjenje in dobijo, mislim, da kumarce. Nekaj, kar ne marajo, ampak morajo, ker ni drugega. In to je to. In to laufa. Opice opravljajo neko delo in dobivajo za to plačilo, da povem po naše. Potem pa znanstveniki naključno neki opici dajo, mislim, da grozdje. Se pravi, nekaj, kar je izjemno dobro plačilo za isto delo. Opicam preostalim se zmeša. Zakaj? Ne, ker so zavistne, ampak ker je prizadet njihov čut za pravičnost. In si ne znajo razlagati, zakaj ta zdaj dobil nenadoma grozdje. Če eno od opic prisilijo, da dela več in ji dajo grozdje, se nobeni opic ne zmeša, ker jim je jasno. Ta več dela, več dobi. Okay? In mi smo zdaj včasih, ko naletite na to novico, to je zadnja študija Oxfama, da ima 12 zemljanov, 12 ljudi ima premoženja kot 4 milijarde preostalih. Torej smo v dobi skrajnega razslojevanja, kar pomeni, da smo vsi preostali zdrsali v položaj Devalovih opic. In tole lahko pogledate, da so se pod Reaganom in Thatcherjevo se je produktivnost dela ločila od plače. In kot vidite, je plačilo tle ostalo približno isto in tam gor so se postavili teh 12 najbogatejših na zemlji. In nenadoma smo vsi zdrsnili v položaj Devalovih opic. In to je najbolj raziskano v tej knjigi, ki jo ni pisal nek humanist, ampak mislim, da je on statistik ali matematik, ki je razbral podatke za 3000 let. In v zgodovini se pojavljajo taka obdobja skrajne razslojenosti in ljudem se meša od frustracij, pa ne vejo, zakaj se tako slabo počutijo, ampak se počutijo zaradi tega. In kar je najbolj neverjetno, tudi njih 12 se slabo počuti. In lahko spremljate te novice, ki tekmujejo Zuckerberg pa kolegi, kdo je večje zaklonišče, postapokaliptično zaklonišče, kdo je večje zgrado. In to ni za pozabiti. Potem 4. točka, dajmo se pogovoriti o odnosih. Končen. In to je nekaj, kar jaz uporabljam za izhodišče predavanja za podjetja o tem, kako sestavljamo skupine in ekipe. In to tako je živelo 400 000 generacij naših prednikov. Torej smo biološko temu adaptirani totalno. Tlele prva točka je, da ima ženska od 2 do 3 otroke, kar pomeni, da je fokus, pozornost zelo osredotočena. Več otrok potrebuje šele poljedelstvo. Zakaj? Ne iz romantičnih vzgibov, ampak zato, ker poljedelstvo potrebuje brezplačno delovno silo. In ni boljše delovne sile, kot so to otroci, da garajo in garajo. In to tudi počnejo v poljedelskih kulturah. Lovsko-nabiralniška tega ne potrebuje in zato ima ženske manj otrok. Otrok je zmeraj v stiku z mamo, ni pomembno, kdo je oče. To so ljudje zmeraj tako šokirani. Zakaj ni pomembno? Ker nimate njive. Šele, ko imate vi svojo njivo, rečete, podedoval bo moj sin.
ni važno, sem te lahko ladil tudi enega drugega otroka, tako je. In zdaj važna točka, za otroka skrbi približno 15 ljudi. To so terenski antropologi raziskali po svetu, del počez 15 ljudi. Kva to pomeni? To pomeni, da mama lahko v vsakem trenutku, ki pride do sem, te malo ga preda nekomu. In tista ameriška ideja je ena najbolj neverjetnih idej, kadarkoli, da je nekje tam v predmestju neka hišica in tam je ena ženska, ki se ukvarja z otroci. In se ji blede, in se ji meša, in golta tablete in proba nekako zdržati. Ker nič v njenemu telesu ni narejen za to. Ampak to hkrati tudi pomeni neznanski občutek varnosti. 15 ljudi je mojih očetov in mater in skrbijo zame. Neznanski občutek, s katerim se pač otrok opremi. Ne? Od teh 15 je pol moških, pol žensk. Zelo zanimivo, ne? Otroci seveda igrajo z drugimi in delajo za 2 do 3 ure na dan. Poglejte, a ni to zanimivo? Pozornosti mi lahko za 2 do 3 ure združimo. In točno to je posledica tega adaptacije. Delo je bilo v lovsko-nabiralniških skupnih za 2 ure na dan. In delo po antropoloških kriterijih pomeni ne samo delo zase, ampak še nekoga, da preživi. Se pravi, 2 človeka preživita stok dela. Se pravi, ta izjemna povezanost, ki je pa zelo fizična, bila smo veliko dotikov in objemov. In potem, če vam zdaj rekel, mi smo rojeni s 3 rokami, ampak ena nikoli ne uporabljamo, bi rekli, kakšen kreten. Ampak mi smo rojeni s temi nekimi taktilnimi vlakni. Mi imamo živce po telesu, ki reagirajo na objem, ki so narejeni samo zato, da vemo, da nas nekdo objema. In sprošijo, ajde srečo, pozitiven občutek. Narejeni smo za objemanje in nihče nas ne objema. Kar pomeni, da imamo fantomske bolečine, tako ko vam odrežejo roko in vi jo še kar čutite. Tako čutite tudi te, ne vem kakšne, že živce, ker jih ne uporabljate, oziroma jih uporabljamo premalo. In ta poskus, ta grozen poskus s Harlovimi opicami je to dokazal, ne? Takrat so znanstveniki mislili, da otrok vzljubi mamo, ker mu daje hrano. Potem je pa Harlow naredil neke kovinske jeklene matere hladne, ki so imele hrano, in naredil je neke te plišaste matere brez hrane. In otroci so raje crkavali praktično od lakote pri plišasti materi, kot se objemali s kovinsko materijo. Tako globoko so te živci not v nas. In zadnji podatek letošnji, prejšnji teden, angleški, o otrokih v zibki. Povprečje 3 ure na dan gledajo naprave. Nekateri tudi 8 ur na dan. Pa ste otroki v zibki in da se ga starši znebijo, mu dajo na evo ti YouTube špila nekaj. Nam naš komentiral, gremo dalje. Poglejmo, kaj bolj veselega, recimo psihopati. Ja. Pa dajmo, ne. Se pravi, odnosi so najpomembnejši biološko gledano, ampak v zahodni civilizaciji je glavni kriterij denar. Jaz sem toliko star, da se spomnim, da to pri nas še ni bil, ampak mi zelo kopiramo Amerikance in v Ameriki pa dejansko je, ne. In zdaj se to prenaša tudi k nam. Ampak kako smo mi prišli do tega, da je ta denar glavni kriterij? Kako? Ja, in to sem dolgo kopal, preden sem do tega prišel. Je pa meni čisto fascinantno. Posledica, kako deluje sodobna zahodna družba, je posledica neke teološke debate. V resnici totalno obskurne, tam v 16. stoletju. Skratka, kaj se je takrat dogajalo? Fevdalizem, ko sistem je umiral. Pojavljal se je kapitalizem in vsak nov sistem potrebuje novo ideologijo, nova nepisana pravila igre, nove vrednote, vse to potrebuje. In to je potreboval tudi kapitalizem nastajajoči, seveda, ne? In en glavnih ideologov je bil ta Calvin. In Calvin je čisto osebno, kar je zanimivo. On je verjel je v predestinacijo. Zdaj moram razložiti. Torej, ideja te razprave je bila taka. V fevdalizmu človek se rodi,
potem preživi cel življenje, pa umre, pa pride v nebesa in tam angelček pogleda, dobra dela, slaba dela, ne, in ga obsodi na peku ali nebesa. Okay. Calvin je sklepal drugače, rekel, Bog je vse močen in vse veden. Torej, Bogu ni treba čakati na konec življenja. Bog lahko to izvede, to sodbo, še preden pošlje dušo v telo. Torej se najprej izvede sodba in potem duša seveda vse to pozabi in odide v telo, kjer pač dela to, kar Bog ve, kaj bo delala. In potem se je pa pojavilo vprašanje, ki so ga Calvinu tudi zastavili. Ampak ta duša, ki je obsojena na nebo, duša, ki je obsojena na večno življenje, ta duša, ki je izbrana, a ta duša lahko sludi, da je srečna duša. In Calvin je nekaj mutu, ne? In pa je nekako spotoma zapisal, to se pozna tako, da bo ta duša je poslovno uspešna. In tle smo dobili sodobni zahodni svet, v tistem trenutku. In pojavil se je kapitalist, ki gara in nabira denar, in takrat so še jasno vedeli, to delam zato, da bi prišel v nebesa. In dobili smo še nekaj, ne? Dobili smo iz nemške besede beruf, to pomeni klic, božji klic. Dobili smo poklic, kakor pravi slovenski izraz, ne? V srednjem veku amben kmet, ki je tam kopal, ni rekel, zato sem jaz poklican od Boga, ne? Ampak je bilo samo nadlogom, ne? In nenadoma je zavladalo novo pravilo, ne? Pač se je tle napisano, ne? Poslovna uspešnost je pokazatelj, da greš v nebesa, garanje je oblika molitve, to je pomembno, se pravi, ne prosti čas, to je od hudiča. Treba je garati in več, če delate, bolj ste pobožni. In neka čist nova ideja, ki je bila na začetku čist bizarna, danes vam pa domača, delo je smisel življenja. Glejte, ko scenarist vam povem, glejte ameriški filme, ko se Amerikancu v filmu predstavil, jaz sem John, traktorist, zmeram je še delo zraven, zmeram. V Evropi ni tega še, ampak v ameriških filmih je pa zmeram. Ok, in potem, jaz to preskočim, zdaj ful, ampak na tole bi vas res opozoril. V 18. stoletju je povezava med vero in poslovno uspešnostjo bila že pozabljena, je pa Benjamin Franklin prvi zapisal formulo, ki je totalno bizarna, če od njej razmišljate, in sicer čas je denar. In če ne delate, zapravljate denar, ki ga imate in ki ga niste zaslužili takrat. In s tem mu je dodal občutek krivde. Jaz, ko govorim s kolegi, znanci, z neznanci, je to prva pritožba. Se jaz bi počival, ampak mene pa kar tako se čudem počutim. Tle me pritisne in ne morem se spočiti, ne morem, ker imate občutek krivde, seveda, ne? Ki pač 18. stoletje Benjamin Franklin. In tako je ta kriterij uspeha, se pravi, poti v nebesa je postal denar in pa so to prenesli tudi na države, se rekli, ko pa mi vemo, katera država je uspešna. In so se zmislili, da bi imeli bruto domači proizvod. Evo, kadar vi začnete nekaj meriti, to zmeram zraste, ne? Oziroma pade, če je šport in vi se začnete štopati in zdaj paste na čas, ne? Tle so pa začeli nenadoma, prek so brez bruto domačega proizvoda čist miren živela, ne? Pa nenadoma ta dirka je skakala. In še eno točko, na katero moram pozoriti, in ta točka je Jack Welch. Jaz ga še spomnim, sem bil mulc, on je bil to, kar je bil Steve Jobs in je danes Elon Musk, se pravi, guru, ki je talil svoje nasvete, blazno bogat, in on je pa ločil proizvodno delo, kjer nekaj nastaja, je ločil od ne vem, če se je ločil, bom pojasnil, pa mi boste povedali. On je postal direktor General Electric. Ogromne firme, ki se je ukvarjale z izumi. Izumili so žarnico, pa to, pa tret, pa četrt. 100 stvari so izumili, 1000 stvari so izumili. On je pa prišel in rekel, to je vse brez veze. Mi smo ogromna firma, ogromno denarja imamo, mi bomo kupovali majhne firme, jih prestrukturirali, odpuščali in preprodajali dalje. In vso proizvodnjo je odvrgel na Kitajsko in General Electric ni izumil ničesar več. In v krizi 2008 propadel, ne. In če pomislite, dajte se vprašati, v zadnjih 60-70 letih, če odštejete računalnik, ne povejte mi en tehnični izum.
Vsi pa rečejo telefon. Telefon je sam prenosni računalnik. In tako naprej, in tako naprej. Avioni so isti, avti so se vrnili na prve avte, ki so bili električni in tako naprej. Ne. Zdaj pa jaz, zakaj pa je to zdaj skočil? Wow. Jack, to je tako mrko gleda, ni čuden, da je slad kar pobegnil. Ne. Ja, ampak dajmo mi zdaj malo pogledati ta dejstva. In to zdaj, kar bom govoril, je pač Nobelova nagrada je padla za to. Ne. Do katere točke je denar, ki ga služite, povezan s srečo? Do katere točke? In ta točka je nižji, kot si v resnici mislite. Ne? Raziskava je iz 2010, Kahneman, Deaton, Nobelova. V trenutku, ko so vam zastavila tako odgovor, v trenutku, ko se vam zmanjša eksistenčni stres, kaj je to? To pomeni, ko vam ni treba razmišljati, kje bi našel za stanarino, kje bi našel za kje bi našel. V tistem trenutku se vaša sreča loči od financ. In to je bilo takrat $100,000, to je bilo takrat $75,000 na leto v Ameriki. Potem sem jaz vrgel to v umetno inteligenco, zračunaj mi na mesec za Slovenijo in od spodaj imate pol krepko podatki danes za Slovenijo, se pravi, če imate za družino 4,5 ure na mesec, potem sem mogel začeti ozirati malo drugam. V zadovoljstvo. Ker ena bolj tragičnih raziskav, ki sem jaz bral, ker so mlade startupe, so spraševali, so testirali psihološko in so beležali, koliko jih je anksioznih, koliko jih je ne vem kakšnih. In so jih vprašali, te v glavnem mlade fante, neki punc, kdaj mislite, da boste manj anksiozni? In so odgovor številka 1 je, bom zaslužil $1 milijon. In so zaslužil $1 milijon, so jih poiskali in so bili testi isti. In potem so jih vprašali, kdaj bo to minil, ta anksioznost, bo zaslužil $1 milijardo. Ne bo. In to se točno prekriva z Maslovo piramido, ki jo verjetno upam poznate. V trenutku, ko so osnovne potrebe zadovoljene, to je točno ta trenutka, kjer imate vi za jesti, pa za piti, pa varno stanovanje, to vključuje, potem morate kreniti v odnose. Naslednja točka so odnosi, ki jih je treba poštimati. Ne pa še en vikend, sam še en vikend rabam. Ne. Dejansko rečem kolegici, kako ti ta tvoj zakon slab. Še vikend nabavim, pa kar liter placem, pa rihtam. Ne. Dobar. Ampak kult denarja morajo vzpostaviti, nek tip človeka pa za kult denarja dejansko mora biti prav rojen. A ne? Poglejmo. Jaz bi z veseljem tle bom posegel po delu Marka Andreessena, ki je pač piše te pamflete za Silicijevo dolino, manifeste in tako naprej. In on tle prav, spotoma prav, da ni problema na svetu, ki ga ne bilo treba lahko rešili z aplikacijo. A ne? In največji vernik tega, Mark Zuckerberg, ne, ko so v Ameriki objavili, nekako so zračunali znanstveniki, da bi človek mogel imeti 15 prijateljev, kar so se verjetno antropologi celega sveta krohotali, ker mi že vemo, 15 je bilo obroč ljudi okoli tebe, 15. In ko so v Ameriki objavili, pa človek bi mogel imeti 15 prijateljev, majh pa manj kot 3, večina jih pa nima nič, nobenega, je Zuckerberg, dobrotnik, takoj skočil. Od zdaj naprej vsak se bo prijavil v Instagram ali Facebook, bo dobil 15 prijateljev, ki jih bo naredila umetna inteligenca. Jaz si mislim, kakšen kreten. Ne? In potem se je po meti slišal, da tega Zuckerberga ni videti in da bi zaposleni radi z njemu kaj govorili. In Zuckerberg že najavil, od zdaj naprej mi delamo na umetnem AI Marku Zuckerbergu, ki bo na vsakem računalniku od vsakega zaposlenega. In bo skozi z vami govoril, dragi zaposleni. A si predstavljate, ne vem, če ste v službah, da imate AI šefa, ki komentira, kaj pa ta vejca tle, kaj so to premaknili, kaj pa je zdaj to, 8 ur na dan. Koga boste ubili, mislim, čistko, ne. Ok, in kaj so to za ljudje, ne? Mislim, človek glad prijatelj, evo ti aplikacija. Prvi jih je opazil Erich Fromm leta 1973 in jih je imenoval nekrofilni tip človeka.
Ker zmeraj za vsako stvar najde nekaj mrtvega, kar bo to nadomestilo. Živ stik, živ objem, nekaj mrtvega vam ponujam tle. Izraz je grd, ampak dejansko opisuje te ljudi, ki rabijo samo neke mrtve kriterije, ki so vključno z denarjem, če ga imate to, kukar cukar ga mane. Dobro, gremo naprej. To je en tip človeka, ki to podpira. Gremo še naprej in spet posezmo po temu Andreesenu, ki pravi, za uspeh je potreben zero introspection mindset, se pravi, da se nikoli ne obrnete navznoter. In se vprašate, kako se jaz počutim v tem delu? Kako se počutijo drugi? Kako mi je? Kaj čutim? Zakaj to počnem? Nikoli. Vi sam gurate. Ampak pasite, to je človek, ki daje na svete bogatašem, jaz zelo sem skeptičen, ker on pač opisuje svojega idealnega delavca, ne, ki izvršuje to, kar dobi. Ne. Zdaj pa poglejmo nekaj iz biologije, nekaj, kar je zelo zanimivo in je to prva stvar, ki jo Japonci v muzeju, v Tokiu je čudovit muzej znanosti in eno nadstropje je narejeno za otroke in to je prva stvar, ki jo Japonci razložijo otrokom. Nihče od vas tle se o tem ni učil v šoli. To je zato, ker zahodna civilizacija to da del znanosti preskoči. Ne, da je zarot, ampak je tako nekako, boste videli, zakaj je neprimerno. Nekaj se zgodi, nek dogodek. In recimo, da je tam v vaši skupini neka Micka in ta Micka začne jokati. In preostali člani skupine imajo tle v čelnem režnem možganu zrcalne nevrone, ki trznejo in rečejo, to se je tebi zgodilo, ti jočeš. In potem šele drugi možgani presodijo, ne, to je ona, Micka joče, ne ti. Kar pomeni, da prve sekunde mi ne vemo, prve pol sekunde mi ne vemo, koga je nekaj doletelo. Isto je pri smehu. A ste kdaj v skupini in se en začne krohotati? Kva se vam zgodi? Kar smejate se, a ne? Tako, daj povej, kva pa je? Ne? Z jokom, z vsem. Mi smo se torej rojeni za povezavo. In ta povezava poteka prek zrcalnih nevronov. In japonska družba, ki je kolektivistična in je temelj skupina, najprej to otrokom pove. Zahodna družba, ki je individualistična, to preskoči in zamolči. Ja, a ne? Ampak zakaj je tle najvažnejše? Najvažnejše je to, da se zaradi te pol sekunde se pojavi nekaj, čemur slovenska beseda je krasna in se imenuje sočutje. Micka, ki je zajokala, nekaj čuti. Jaz pa prve pol sekunde sočutim hkrati z njo. O zrcalnih nevronih je veliko zapovedati, sam točka 2 pa 3 sta zdaj tle pomembni. Klinični psihopati jih nimajo, to je od 2 do 3% populacije. Pri skrajnih narcisih pa ne delujejo. Ne? To je 6%, to ceno je težko dobiti kokno, ampak rečemo do 6%. Se pravi, dejansko lahko računate, da je 10% ljudi narejeno za plenilski kapitalizem, recimo. Ja, ampak in zakaj pa to tle pomembno? Pomembno je zato, ker te dve vrsti ljudi so prvič brez sočutja, drugič pa se nikoli ne morejo obrniti navznoter, ker ne upajo. Psihopat bo tam najdel puščavo in mu je muka grozna, dolgčas, ki ga lom, narcis pa je pa praznino, luknjo. Jaz sem od blizu to videl parkrat, te narcistične rane in tako grozno. Dobro, ampak kva se nas to tiče? Gremo lepo počasno nekaj. Pejmo na modo, pa jo definiramo, kaj je moda. Recimo tle na levi, bila so obdobja v zahodni civilizaciji, kjer so bile moderne ženske brez dojk v principu, se pravi totalno ploske prsi. In ženske, če gledate portrete stare, imajo tako deske imajo, ne? In služabnice so jih prevezovale v deske in posebni medrčki in stezniki, samo da je bilo plosko čist. Ne? To vidite na starih portretih. Ne? Ampak kaj je to pomenilo? To je pomenilo, da mogoče je tako rojenih 2 do 3% žensk. Preostale so se pa pretvarjale, da nimajo dojk. Kar pomeni, da so trpele zraven. In to je definicija mode. Da je moderno nekaj, kar je dano par procentom ljudi, ostali se pa pretvarjajo, pa trpijo zraven. Ne? Na desni je moška scena, ne?
zelo malo nas je takih z dolgimi kodrastimi lasmi, a ne? Preostali se pa pretvarjamo, ne? In pa zato se higiena je bila slaba, smrdeli je vroče, je bilo uni so trogali s tem. 2% ljudi imeli dolge kodraste lase, ostali so se pa pretvarjali. In to je definicija mode. In trenutno je modern klinični psihopat kot ideal poslovneža, se pravi, brez sočutja, brez vsega, edini kriterij denar. In mi vsi ostali se pretvarjamo, da smo psihopati, če hočemo biti poslovno uspešni. In potem je 50 milijonov, pa ste 50 milijonov Američanov je diagnosticirano z alergijo na moderno življenje. Ne? In pa ne vejo zdaj zdravniki, kva bi to bilo. Ne? Evo, jaz vam povem. Zato, ko se slabo počutijo, ko se pretvarjajo, da so psihopati, če niso. It's so easy. In to je res modrost velikega pisatelja Kurta Vonnegutta, s katero začne ta svoj roman. Ja, smo to, kar se pretvarjamo, da smo. Ne? Zato moramo paziti, kaj se pretvarjamo. Ne? Ok, številka 6. Jezus je nas prevzel krivdo sveta. In mi vsi tle smo Jezusi, bomo pogledali, kako to gre. Ampak najprej, dajmo mi malo pogledati rešitev slabega počutja v najbolj prodajani knjigi samostojne Slovenije. Ne? To je knjiga, ki je na lestvicah najbolj prodajanih od leta 1992. Vsako leto, vi jo imate doma vsi, ne? Ampak ker drugačna more biti, ker od leta 92 jo kup toliko ljudi, da je to na lestvicah. Ne? In par let nazaj je moj roman osebno jo je prehitel za na 3 mesece, se mi zdi. In to je tako profesionalno pisateljskih, Macini, prehitel si jo, ne, tako, stari, amben ni mogel verjeti. Ne? In to je seveda Louisa Hay in njene misli srca. Kot vsi veste, seveda, je to zbornik hitrih rešitev, ki je pisan v ženski obliki, kar je zanimivo, in kjer vi poiščete to, kar vas tare, in potem najdete rešitev. Recimo, da zatipate tumor in potem samo ponavljate vse je dobro, vse je dobro, vse je dobro. Gangrena, ne, noga je pred tem, da vam odpade, radost, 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 radost. Ne? Steklina, mir, mir. Tako naprej. Ne? To za steklino se ne zdi slabo, no? Ker konec koncev neozdravljiva je, plus bolj, kakor da grizete ljudi tam po cest, mir, mir. Za tumor pa gangreno pa pejte k zdravniku. No? Ampak poglejmo nekaj mogoče malo bolj vsakdanjega in banalnega, da imate groznega šefa. In vi si morate skozi govoriti, čudovitje. Ne? Dobro, ampak Louisa Hay je samo ena od teh knjig, ampak ta je res, ne vem, v Sloveniji to se je neverjetno to je 35 let bestseller. In če bi delala, ne, bi bile statistike Slovenije po počutju neverjetno, ampak se niso prav nič spremenile, na slabš grejo isto. Ampak jaz sem šel pa malo po lestvicah ameriških in teh knjig je neskončno. In vse so iste, vse se govorijo to, samo zamislite si, samo vesolje vas podpira, vesolje bo to, vi samo zaželite si in uresničite se bo in tako naprej. V neskončnosti tega. Ampak kaj vam te knjige vse govorijo? Da ste Bog. Amen. Da je moč vaše misli. Pa ste vi pridete v službo, un šef je kreten in vi samo pomislite, čudovit človek in zdaj on čudovit človek. In pa to ne dela in pa vas to začne razžirati. Zakaj? Vsi te strokovnjaki so vam povedali, da je dosti samo za miselci. Praksa pa kaže, je pa šla nekam drugam. Ne? Un šef je še kar kreten. In zato, ker od sebe imate pričakovanja, da ste Bog, da so vaše misli, sposobnosti Božje, se ne morete dobro počutiti. In še nekaj drugega, drži vas znotraj tega sistema. Vi sploh ne pomislite, da bi službo zamenjali, ker boste vi z močjo misli tega šefa spremenili, navtega, menjate službo. In da to ni razprostranjeno. Ko sem pripravljal ta predavanje, sem šel po cesti in sem slikal samo enega od oglasov. Ful jih je na isto temo. Če bi jaz kot pisatelj dobil to zgodbo, šef ti servira preveč dela, bi rekel, to je zgodba o slabemu šefu. Ni. O čem je ta zgodba? O tem, da vi morate vso to govno požreti in neke prehranske dodatke jemati. Zakaj morate vi prehranske dodatke jemati? Se z vami je vse v redu.
Šef je kreten. Tle bi mogli pisati, dajte šefu prehranski dodatek, ta pa ta. Pa ne piše. In teh oglasov je Ljubljana polna, cel svet jih je, zahodni svet jih je poln. Ker so vsi, mi smo krivdo sprejeli na to. Jaz sem to kriv, moram to jaz zrihtati z močjo misli. Ne morete. Evo, jaz sem vam povedal. Vsakič, ki rečeš to otroku, vse si, kar si zaželiš, lahko želim. Evo, jaz sem povem, ne moreš biti. Z jesenicem pa sem malo sklenil. Ok. Pravzaprav začel sem v punk bandu, tako da sem navajen, če me plujejo med občinstvo. Ok, gremo dalje. 7. točka. Potrošništvo, ne? Kar pomeni, da cenimo samo plačljiva zdravila. Torej, smo v strupenem ozračju, v nevihti, kjer bi se mogli pretvarjati, da smo psihopati, pa recimo nismo. In potem greste, ne vem, k zdravilcu, tudi komorkoli greste in on reče, ja, vagusni živci čist podivjal in vas ne umirja, parasimpatikus vas ne umirja dobro. Evo, in potem vi zdaj diagnosticirate, je nekaj narobe z mojim vagusnim živcem. Sistem je super, ampak moj vagusni živci pa fuč. In zdaj imate 3 možnosti, 3. Gremo jih pogledati. Pogooglate, to sem jaz sam pogooglal, naprava za umirjanje vagusnega živca. Usuje se naprav, nekaj ropota, bliska, trese se, super ste. Lahko se opremite, tako se pokrijete z napravam in zdaj v vagusni živc vas kot bubica. Druga stvar, sem pogooglal prehranski dodatki za umiritev vagusnega živca. Daram! 100 jih je, 100. Lahko se pokrijete z napravam in govtate. Zdaj vam bom pa pokazal nedostojen slajd. Totalno nedostojen, šokanten. Nekaj, kar pa znanost pravi, da pomaga, ker za te naprave pa prehranske dodatke še ni ugotovila, da je kaj pomagal zares. Ampak to, kar vam pokazuje, pa šokantno. Se pripravite. Res jim pomaga. Vagusni živc umirja prijaznost in dobro dela. It's so easy. Zdaj se pa predstavljamo. Oseba X, v službi vsi so prišli do sem. Vagusni živc skače. In potem se pelje domov. In se pripelje domov in se oprem z napravam, pa s prehranskimi dodatki govta in nič ne pomaga. Zdaj pa pogledamo 2 variante. Prva je, da se pelje domov, pa vidi tam enega, ki čaka z avtom, da se vključi v promet. Pa ona vstav, pa mu pomaha, izvolite, in vagusni živc se umiri. Zakaj vam tega noben ni povedal? Zato, ker vam nima kaj prodati. So easy. Govorimo o drobnih, dobrih delih, ko totalno umirajo vagusni živc. No, res. In ker smo mi narejeni za delo v skupini, in zdaj naredite si kdaj kakšen poskus, nekoga dejansko tam spustite ga not in potem boste pozorni na svoje telo. Če bo on pokimal, hvala, koliko se boste dobro počutili. In če bo to sprejel arogantno, koliko se boste v bistvu slabš počutili. Ampak velja probati. Velja probati. Tako da v bistvu je to to. Doktor Mazzini, najlepša hvala, saj veste, ne? Čas je denar, tako da bomo zdaj ta čas skrajšali samo na eno vprašanje iz publike. Kar pogumno sistem poznate, roke v zrak, zdaj ima priložnost le ena obiskovalka ali obiskovalec tamle zadaj. Mislim, da smo bili prvi pri Primožu. Sem si prav zapomnila ime? Očitno je Primož danes najbolj nadebuden. Ok. Hvala. Moje vprašanje je bolj bilo navezano na začetek predavanja, ko ste vi govorili, pač tiste raziskave ste imeli z živalmi in tako naprej. Ne. Jaz mislim, da so vsi takoj ful sočutili, ko so videli tiste slike, tistih nekih opic, bogih. Ne. Zdaj, jaz to izpostavite neko hinavščino, bolj sodobno, no, kjer ful hitro počutimo neko sočutje do neke živali, ampak ne do ljudi, ne. In kot primer bi jaz navedel recimo posvojitev otroka, ne. To se bolj dogaja v zahodnem svetu, v Ameriki, ne. Ampak lahko dejansko
posvojiš oziroma odzameš otroka mami, vi ste takoj potem, ko je rojen. Medtem ko pa, če pogledamo v živalski vrt, pa se žival samo odzame recimo 4 ali do 6 tednov potem, ko je rojena, pač pustijo z mamo, ne. Zdaj, zato ker vejo, kakšen vpliv ima to na pač novorojenčka, ne. In zdaj mene zanima, od kje mislite vi, da ta neka hinavščina oziroma da nimamo sočutja do sočloveka več, od kje to prihaja, pa kako lahko pomagamo, recimo. Ja, mislim zdaj tako, tule noti bi bil sladk, sem ga povedal, da se ne bi, da ne bi, zaradi časa sem ga vrgel ven. Ga bom pa opisal, no, evo. V redu, hvala za vprašanje. In sicer je nek poskus, ki so ga naredili Moskoviči, ne, zdaj pa spomnim, ko se je pisal raziskovalec, sorry. Poskus je potekal tako, bila je predavalnica lažna, na lažni univerzi in gor je bil lažni predavatelj in predavalnica je bila polna lažnih študentov. Žrtev poskusa, se pravi, objekt poskusa, je bil pa sam en človek, ki je pač, so mu rekli, dajte pejte vi poslušati to predavanje, pa nam boste poj povedali, kaj si mislite o predavanju. In ta človek se je pač tam noti prišel in se je usedel, zmeraj so tako naredili, da je malo zamudil in poj se je usedel in poj je gledal predavanje in ta lažni profesor je kazal neke geometrijske like in jih opisoval totalno napačno. Ta črta je krajša, pa ta je daljša, vse je narobe. Oni lažni študentom je bilo pa rečeno, da morajo na glas kimati, bravo, genialno, gospod profesor, bravo, bravo. Ne? In ta objekt poskusa, ta zajček, je najprej vsak je tako presenečeno okoli gledal, kam se je to prišel, kako? In potem je 70% od teh ljudi začel kimati, bravo, genialno, gospod profesor, bravo. In to je bilo poskus iz 50 let prejšnjega stoletja in to je postala mera za nekaj, čemur so rekli konformizem. Se pravi, 70% ljudi dela točno tako, kot družba od njih zahteva. To je v bistvu moj odgovor. Če so zahteve družbe take, 70% ljudi bo delalo tako, kot družba od njih zahteva in ne bodo izstopili. In potem kasneje, ko je tehnika napredovala, so ta poskus ponovili še enkrat s to napravo, da so te poskusni zajčki na glavi imeli, s to razliko, da so poskusni zajčki so na glavi imeli neko napravo, ki je beležila, kam kri teče v možgani. Zakaj? Ker je lažni profesor tokrat govoril o barvah. Rdeča, o nekih otenkih, sicer rdeča, modra. Ne? In študenti so kimali, bravo, bravo, gospod profesor. In to lahko sledimo v možganih, kako kri teče, katero barvo mi zdaj gledamo. Aha, to je zdaj za rdečo, to je za modro in tako naprej. In zgodili se, rezultati so bili isti. 70% teh poskusnih zajčkov je začel kimati, bravo, bravo, gospod profesor. Ampak jim je tudi kri točno tekla tja. Če je bila gor modra barva in je občinstvo trdilo, da je rdeča, je njim kri tekla proti rdeči. Kar pomeni, da smo tako močni pripadniki skupine, da vidimo to, kar skupina vidi. In zato je moj odgovor v tem, če so pravila družbe taka in taka, jih bo 70% ljudi izvajali, ne samo ne, da bi pomislilo, ampak bo prav videli to, kar družba od njih hoče. No. Najlepša hvala za odgovor, hvala za vprašanje. Dame in gospodje, Hvala doktor vam. Mazzini.